Vračam se iz predsedniških soočen, ki jih je organiziral večer. Mestno jedro je dokaj izpraznjeno in prazno, kot so bili nekateri odgovori naših kandidatov. Kandidati so si bili enotni. Mladim je potrebno zagotoviti priložnosti in predvsem boljšo in varnejšo prihodnost. Vendar polagam na srce mladim, da tudi mi ne smemo biti odraz ignorance. Pomembno je aktivno in predvsem kritično državljanstvo. Ne morem pa mimo tega, da mladi mislijo, upravičeno ali pa neupravičeno, da je podoba Slovenije v prihodnosti tako temna kot večerna podoba ene od mariborskih srednjih šol.